V javnosti še vedno močno odmeva domnevno očetovstvo našega najvišjega cerkvenega dostojanstvenika, upokojenega kardinala Franca Rodeta. Tako kot Uran je tudi Rode vse namige na prekršitev celibata ostro zavrnil in je pripravljen tudi na test očetovstva, ki ga zahteva nek moški. Njegova mati, ki živi v Nemčiji, je namreč potrdila intimno razmerje z Rodetom konec 60. let prejšnjega stoletja, ne pa tudi, da bi bil Rode oče. Poznavalci cerkve pa ob tem novem viharju v slovenski cerkvi pravijo, če bi bilo v namigih zrno resnice, bi to v Vatikanu že zdavnaj odkrili. Danes naj bi glavni preiskovalec tragične nesreče toplozračnega balona na tiskovni konferenci predstavil težko pričakovane rezultate preiskave in ovrgel ali potrdil domnevo, da je za nesrečo krivo striženje vetra pri tleh, ter seveda kolikšna je odgovornost pilota. V dopoldanskih urah pa smo izvedeli, da bo Roman Rovanšek rezultate preiskave predstavil najverjetneje v petek, saj je v roke dobil novo dokumentacijo, ki jo mora zdaj preučiti. Glede ponesrečencev ni novosti, saj medicinsko osebje zaradi varovanja pravic pacientov do zasebnosti ne daje več informacij. Potem, ko so koalicijske poslanske skupine na mizo že prejele delovni osnutek reforme trga dela, se bodo poslanci koalicije o tem usklajevali danes popoldne. Reforma delovnopravne zakonodaje je poleg pokojninske reforme ena od dveh ključnih strukturnih reform, ki jih želi vladajoča koalicija skozi parlamentarni postopek pripeljati do konca leta. Ko boste reformi usklajeni v koaliciji, se bodo začela usklajevanja in pogajanja s socialnimi partnerji, zatem pa boste predstavljeni tudi javnosti. Na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve računajo, da bi se lahko socialnimi partnerji uskladili že do konca septembra. Za razliko od osnutka reforme trga dela, naj koalicijski poslanci osnutka pokojninske reforme še ne bi dobili na mizo. Usklajevanja znotraj koalicije naj bi se tako začela prihodnji teden. Tovarna olja Geja iz Slovenske Bistrice je v prvem polletju letošnjega leta kljub težavnejšim razmeram poslovala pozitivno. Družba je v tem času ustvarila za dobrih 14,6 milijona evra prihodkov od prodaje, kar je 5% manj kot v enakem obdobju lani. Kljub temu pa zabeležila skoraj 54 tisoč evrov čistega dobička. Slovenske železnice so v prvem polletju ustvarile približno 7 milijonov evrov čiste izgube. Rebalans poslovnega načrta za letos, ki ga bo prihodnji teden obravnaval nadzorni svet železnic, ob koncu leta predvideva minimalno izgubo. V letu 2013 pa naj bi železnice po načrtih ustvarile pozitivno poslovanje. Po besedah generalnega direktorja Slovenskih železnic Dušana Mesa bodo železnice do konca leta za odpravnine namenile od 5 do 6 milijonov evrov. Delničarji Pivovarne Laško bodo danes po neuspelem januarskem poskusu spet odločali o dokapitalizaciji v višini največ 36,5 milijona evrov. NLB kot največji, 23,5% lastnik Laške pivovarne, neuradno še naprej ni naklonjena povečanju kapitala družbe. Za potrditev dokapitalizacije sicer Laščani potrebujejo podporo 75% kapitala. Uprava Pivovarne Laško bo danes tako poskusila znova, saj v vodstvu močno zadolžene družbe kapitalsko krepitev vidijo kot pomemben steber nadaljnega stabilnega razvoja. Nogometaši Maribora so na povratni tekmi četrtega predkroga Lige prvakov v Ljudskem vrtu izgubili proti zagrebškemu Dinamu z 0:1 in bodo evropsko pot nadaljevali v skupinskem delu Evropske lige. Darko Milanič, trener Maribora, je po tekmi povedal, da je težko izbrati prave besede, ko ti ne uspe veliki met. Kljub temu pa je poudaril, da je na fante ponosen. Kar zadeva tekmo, pa je povedal, da v določenih trenutkih niso bili dovolj sproščeni, manjkala je predvsem natančnost in sproščenost v napadu. Jutri bo precej jasno, občasno bo na nebu več koprenaste oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 16, najvišje dnevne od 26 do 30, na Primorskem do 32 stopinj Celzija. V petek bo oblačno in od zahoda bo začelo deževati. Sprva bodo tudi nevihte, nekoliko se bo ohladilo. V soboto bo večinoma oblačno, ponekod bo še rahlo deževalo. Na Primorskem bo pihala burja, čez dan pa se bo delno razjasnilo. Sveže bo. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Ob napovedanem odpuščanju v šolstvu še brez podatkov o presežnih delavcih. V mariborskem UKC poskrbeli za luksuzno čakalnico. Plačilna nedisciplina in trg dela še zmeraj ključne težave obrtnikov. Bodite z nami ob 18.